Mi dva že dolgo nismo imeli na testu enega avta, ki bi imel tako preprost ključ in ne vem, če ste pa gruntali, oziroma če bi pa gruntali, ko bo danes pa snila. Lahko pa za trenutek ustavite video, pa spodaj v komentar napišete, za kjer avto mislite, da gre. Je pa tudi res, da že dolgo nismo imeli na testu avta, ki bi imel samo dva sedeža, pa to nažalost ni Porsche. Se kdo spomne une reklame, ki je bila Suzuki? No, Suzuki je tlele danes. Ja, ma ni motor. Tule je Suzuki Jimny in po najnih informacijah je tule eden izmed zadnjih v Evropi, vsaj zaenkrat, zdaj če bo še kdaj naviva. In tale res v taki kontrastni črno-beli barvi, nama se ful dopade, res si že ful cajta želiva teha spoznati od bližji. In danes je ta dan. Ja, ni pa lih lovska kombinacija, kot se vsi pritožujejo, ker se da dobiti tudi ne temno zelene oziroma olivno zelene, ki pa je gozdo malo manj opazen. Jaz imam eno idejo, kako to hiter zrihtamo. Petka čez blatne luže, pa tudi medved ne bo najde v temle. Ali pa en vrep. Tisti, ki lih malo bolj spremljate Suzuki oziroma Jimny na splošno, boste opazili, da lih kakšnih konkretnih ali pa megalomanskih razlik tukaj ni bilo oziroma primerjavi stara generacija. Ampak za ko bi spremenil nek koncept, ki deluje, pa ki jih tako zažiha še tuk let kasnej? Jaz res občudujem znamke, ki obdržijo en tak avto oziroma en celoten tak koncept. Ta avto je zelo preprosto narejen, nobenega kompliciranja, tudi pri dodatni opremi, pa pri izgledu, pa pri pomočkih. Vse je tako simpel, pa ta avto je seveda terensko zmogljiv, ampak ob enem ostaje res majčken, tako da se da z njim tudi po kakšni taki majhni vlaki plezati. Da ne rabijo biti vsi tisti terenci res gromozanski, ker dajmo si priznati, ker sta dva drevesa preveč skupaj, se lahko ali obrneš, ali imaš pa tazga malčka, pa greš preprosto vmes ali pa okrog in nadaljuješ pot. Vse to, kar je Andraž pijal, da je tak zmogljiv, praktičen, mejhen, to vse nanese, da je pač mogoče najbolj primeren za nek specifičen kruh ljudi. To so večinom lovci. Lovci... Nem pride prav tak avto, da se lahko po kakšnih oskih poteh skozi šuma, skozi meje priplazi do nekega mesta in tam pol seveda opazujejo divjad in vse, kar pač lovijo, a ne? Ampak po moje ni pa osebe oziroma ni človeka, ki bi rekel, ma ja, to je brez veze. Po mojem vsakega so daj zasrbili prsti, ki so videli tale avto, pa so rekli, ma, jaz hitro najdem pet razlohov, zakaj bi ga jemu pred garažo, zato ka ta avto garaža pač ne sodi. No zdaj moramo pa to stestirati, se pravi, če Primož reče, da se jih da dobiti pet takoj, pa mislim, da jih tudi jaz z vrha glave lahko naštejem. Prva stvar je sigurno to, da ta avto kar dobro spominja na enega malo večjega iz Mercedesove družine. In kdo bi se branil, da bi imel doma enega baby G-Wagna? Jaz sigurno ne. Druga stvar je pa sigurno praktičnost. Ta avto ima spredaj samo dva sedeža, zadej pa nas čaka samo tale ogromen prtljažnik, ki kljub temu, da je tukaj z ravnim dnom še vedno kar prostoren, sploh za to velikost avta in jaz bi z veseljem tlele noter prevažal kakšne avtodele, če ne drugega. Ali pa bi šel z njim v trgovino. Zdaj, tretja stvar je sigurno njegova vozna dinamika oziroma vozne lastnosti tega terenčka, zato ker je na voljo seveda tudi štirikolesnim pogonom, serijsko itak in pa tudi z mehanskim reduktorjem, tako da preplezal bote z njim marsikam, pa tudi ker je mehek, odmaknen od tal, je vožna res udobna, tudi čez kakšne grbine, lukne, po makadamu, ni panike. Ta avto vam bo pričaral na smeh na obraz. Zdaj, četrta stvar je pa sigurno unikatnost. Teh avtov ni velik, ne bo jih več velik in če bi imeli za vsak dan nekaj tazga, da bote z njimi stopali, ali pa se v bistvu čisi izgubili z povprečja, pa je to kar prava zadeva. Vse je odvisen, kakšno barvo zberete, pa kako ga še dodelate. In ko smo že pri dodelavah, peta stvar so pa sigurno opcije, ki jih ta avto še ponuja naprej. Že pri naših kolegih iz bullbars.si imajo na voljo ogromno enih stvari za predelave, za offroading, overlanding, pa še na streho lahko kakšno zadevo dodate. Pa imate pa tudi pri Brabusu en body kit, ki ga naredi še malo bolj športnega. Pa če se lih še malo pogledamo samo zunanjost teha malčka, ki je res tako prikupen, sprednji del je zelo pretežno iz tele črne plastike, ki je v bistvu tudi pocen, če kaj zlomiš ali pa če rekaj falit, ker če res v kakšno šumo se to rado zgodi.
Luči so navadne halogenke, ima mehlenke, parkirnih senzorjev ni, ker roko na srce, pri taki velikosti avta, jaz res mislim, da jih ne rabiš. Meni v oči res padajo tele feltne, ki so ful dobre in res pašajo tak terenski izgled 15 palčna, pa uske terenske gume, ki se mi zdi, da so še zmeri take hibridne, se pravi malo cestne pa malo terenske, tako da je tih ta prava kombinacija. Črna v hiši je ogledal in poče se premaknemo še na tale zadnji del, zdaj res vidite, da je avto je pač mičkan, praktičen, ima tudi tukaj tele črne plastike. Zanimiva pozicija zadnjih luči, v bistvu ima v spodaj, nima kot prestran, kot so imeli kakšni drugi, ne. Pa ima še rezervna guma, tista ta prava, da res da tisti zgled terenskega avta. In poče odpremo še prtlažnik, tako zanimivo, zanimivo odpira, ne. Pa lej ta plac, no. No, pa če je Primož mislil, da ima zuni malo dela, ja, tukaj noter je še bolj preprosto vse skupaj. Voznikov del, dva ločena števca, analogna seveda, tukaj imamo tole centralno enoto, tudi nič posebenega, nobenih dodatnih barov, nobenega CarPlaya, nobene navigacije, imamo Bluetooth, tako da se lahko pogovarjamo, in pa seveda tudi ročno klimo, in pa tale luštna stikala, ki so lepo oblikovana, pa tudi USB priklop, tako da vsaj telefon pa lahko nafilate. Pa imamo seveda tako dolgo ročico menjalnika, 5 prestav, in pa tukaj seveda še reduktor, 2H, 4H in 4L, tako da se lahko tudi malo počas premikate, pa kaj preplezate. Volan, ta tipičen Suzukijev, me je pa presenetil, da ima v bistvu kar te dost nova stikala gor, pa tudi tukaj imamo za upravljanje telefona, vse ostalo pa res zelo minimalistično, tako da nima se kaj pokvart, nima se kaj poškodovati, če pa že, se pa lahko zamena. Pa vse je tudi tako robustnega izgleda, tako da tudi dele ima sovoznik, da se mečken prime, sedeži so zelo simpel, edin, kar je malo smoten, ker je avto res mejhen, tudi tile sedeži ne grejo prav daleč nazaj, pri tele kletki se kar hitro ustavijo, tako da če imate malo daljše noge, bojo kolena že kar visok. Zdaj je caj, da tega malička še lih malo zapeljamo, da spoznamo še njihove vozne lastnosti. In dejstvo je, da na papirju tale avto nima kišnih presečkov, te ne bo nič osupnilo oziroma vrhal narit. Ima 1,5-litrski bencinski štirvaljni motor, ima 102 konja, se pravi 75 kW in tu res ni neka wow, huda številka. Mislim, da tudi cel njihova maksimalna hitrost je 145 km/h, kar je smešno, oziroma na take avte nismo navajeni. Ampak ker na take avte nismo navajeni, tu ne pomeni, da moramo na njih pozabiti. Tale mehanski občutek, ki ga imaš s tem Jimnyjem, ko moraš ročno predstavljati, ima 5-stopenski ročni menjalnik, pa ima še v bistvu ročna ročka za, se pravi, visoko pa nizko predstavno razmerje, za reduktor. In ko slišiš vsta zvok, vse, ko se preklaplja, ko se vklaplja, to je pač res je nenavadno oziroma zelo posebno. In tale občutek, jaz ga pogrešam pri številnih avtih, ki res te spomnene, res te začetke, ki si mohl v bistvu ti vse upravljati, ki ni avtomatika neč delala in tudi kakšnih posebnih asistenčnih sistemov, tale avto nima. Ampak mislim, da to ni v bistvu tega Jimnyja. Ne, res ne, ampak bistvo pa je to, da se v njem počutiš posebenega, zato ker tudi je poseben. Pa tudi tale kletka tlele zadi, vsakeč, ki se obrnem proti Primožu, vidim tole, pa si rečem, pismo, a? To je pa res nekaj posebenega in zraven tega ima avto še vseeno ogrevane sedeže, tako da po zim, ki čakate na kakšne srnice zunaj, vas pa ne bo zajebalo rit. In tako, kaj je že sam rekel, res je tak poseben občutek, tega danes ni več v avtih in to je treba kar vzeti malo za nekaj posebenega, ker enostavno ne moramo mim tega, da nas na konc dneva še vseen palijo take stvari, ne pa vse tist, kar se dogaja samo, pa je bolj tako klinično, čisto, ni nekih tistih zvokov, ki nekaj pritisneš, ampak se pač vse samo zgodi. Tako da take avte bomo še preklet pogrešali in jaz tudi mislim, da se znajo kaj malo vrniti. Pa tukaj je še en bombonček, ki so v bistvu pozabila povedati. Tale avto ima v osnovi zadnji pohon, kar za marsikoga pomeni obilico zabave na kakšnih makadamskih brezpotih, na parkiriščih, na snegu. In je res, res je zabavno, ko se tak mehen avtoček zavrti na parkirišču. Ja, dokler se zavrti okrog, ampak pred taki kratki medosni razdalji se lahko zavrtiš v kakšno drugo dimenzijo, tako da, ampak ja, res je zabaven. Ful redko se naredi, da lahko ta stara generacija Jimnyja primerjaš s ta nova in jaz moram priznati, da se mi ta nova ful bolj dopade.
Ja, tudi meni, sploh zato, ker je tale cel odet v tole črno plastiko, ki siguran ful bolj požira razne praske, udarce, pa tudi cene vse skupaj zamenjati. Tako da jaz bi se lihtko odločil za tega. Zdaj pa kjerkoli, ali bi rabljena, ali pa prav ta novo, te halo, da bi te oba nasavali v Postojn. Ja, in če ne bi bili tukaj na prodaj, bi se midva zelo s tem, ali pa zunim, se vse en odpeljala hiter gor na nanos, malo sprobati njegove terenske sposobnosti. Tako pa, če bi jih radi vi, veste, kam morate prijeti. Se vidimo v naslednjem.